Danes sem se udeležil seminarja na temo davčnega obračuna in letnega poročila poslovno leto 2017. Moram reči, da je to zelo dobra zadeva, zelo lep seminar. Pregledali smo celotni davčni obračun, vse postavke. Čeprav že ogromno stvari poznamo, vsako leto je zadeva podobna, ampak je za osvežitev znanj to zelo prijetna osvežitev.